Danes si bomo v središču Ljubljane ogledali Art tržnico, kjer boste videli kar nekaj zanimivih umetnikov. Podarek pa je, kot vidite, na keramiki, ko pojedimo po vrsti, kaj se si lahko gledate na tej Art tržnici. Najmo vam povemo, da smo v delu Ljubljane, ki se imenuje Breg. Gre predvsem za razstavo unikatnih izdelkov slovenskih umetnikov, tako profesionalnih kot neprofesionalnih. Na Skiato Soto, v Grčiji. Kdo je to rekel? Saj smo obveščeni. Kdo bo to rekel? Saša nam je. A ja, Saša. Oh, okay. No, we don't have it in Spain. We only have it in Italy. No, to je bil kratek utrinek iz Brega, natančne iz Art Marketa, ki predstavlja slovensko umetnost, kot rečeno, profesionalnih in neprofesionalnih umetnikov.